kako ocenjujete udeležbo in vse ostalo, kar se je dogajalo na poti? Ja, udeležba je bila kar lepa, moram reči, da mogoče smo pričakovali malce več pohodnikov, vendar končna številka 178 je lepa, glede na to, da je bil letošnji pohod kar težek, saj smo štartali na Trojanah in šli potem preko Golčaja, na Limbrsko goro, pa v Lukovico, pa potem naprej do Čeha in čez Tolsto goro tukaj v Kamnik, kjer pričakujemo čez 10 minut pohodnike. Mislim, da na poti nismo imeli nobenih težav, tudi vreme nam je služilo, brez dežja in ocenjujemo, da letošnji 20. prokunaški pohod, če bo čez 10 minut se v redu dejansko uspel. Pa ste imeli kaj dežja po pot? Ko sem že rekel, nič dežja. Nekaj malih, nekaj kapelj je bilo na Trojanah pred startom, vendar med potjo pa nič. Bi mogoče že kakšnega sponzorja posebej izpostavil, da vam je to mogoče? Prav gotovo, da se moramo zahvaliti najprvo občini Kamnik, potem pa zavarovalnici Triglav in ne nazadnje tudi planinskemu društvu Kamnik, saj so to glavni pokrovitelji oziroma sponzorji v narekovaju in mislim, da kljub temu, da smo v težkih časih, da bo letošnji pohod ne bo šel v negativne številke. Kjerite vi, kako je bilo na pohodu? Stupinja, ja lepo. Lepo? Ja. Nemo ti kač? Kar. Je vse, kaj se je dogajalo? Ja, sem iz vaš, ja, lepo je bilo. Prvič sem, tako da sem tudi videl, kako je ta pohod poteka zdaj. Torej se boste še udeležil pohoda? Seveda se bom udeležil. Hvala lepa. Kako ste se imeli, kaj se je dogajalo? Kaj ste delali? Hodil. Niste ki utrujili, da še žuček? Ne, ni. Ideš, polilo redo? Ja. Lepo je bilo, kaj ne rečem. Super, jaz sem tretjič in imamo zadnjič. Super. Še enkrat se javljam, to se pravi tam, ko sem slišal, da smo zašli. To ni bila novena, nismo zašli, ampak smo se zgubili 5-6 km asfalta. Toda ta pot, ki smo še povozno došli, je bila prav prijetna pot po asfalta. Zdaj tudi govoriti o moru. Kamika. Ja, skupiče. Ja, imaš pohod in prima. Ker mene vidiš, da sem prišel, ne? To pomeni, da je pohod zaključen. Jaz sem vedno vrnil metla. Ja. Nekaj ti pohod, ne? Dobro. Ni bilo na zgod. Pohodniki so bili disciplinirani, tako da smo lahko sedeli v meni. Naši pohod tako odlično uspel. A bi mogoče še pogledal, da se je ta kolona prekinila, se držala skupaj, je bilo zadnji in lepo bi težal? No, tole je na določen trenutka se je kolona tudi pretrgala, vendar smo to z vodečim vodnikom uskladili in prizadeva potem več pretekala. Ja, super je bilo, ne, zato ker sem bila s svojim očetom prvič in moram reči, da sem izjemno ponosna na njega. 83 let ima, pa 19-tič se je udeležil tega pohoda. Mislim, da zasluži aplavz, ostane Simšič in pa tudi njegovo včerka Danica, pa lepa. Hvala lepa za povabilo. Star sem minus 17 let. Je eno klo, vas sangem, ki imamo. Računite. No, udeležil sem se danes 19. Na prvem nisem bil. Vsi pohodi so bili dobro organizirani, vedno dobro obiskani, seveda pa zahtevajo določeno kondicijo. No in zgleda, da imamo, ker smo večina prišli danes na cilj, da smo to nalogo v celoti izpolnili. Hvala lepa.